Nei, det er på det, mann. Čau, lepo pozdravljeni. Tole je ponovno disco grupa in Blaž se je opravičil. Nekaj ga je napihalo, dobila ga je vročina. Tako da smo z vami Matej, Martin in jaz Uroš. Pozdravljena, fanta. Ja, živa. Zdravo. Upam, da lajajoči cucki ne bodo preveč motili te epizode. To ni moj pas. Ja, no, se je takega glasu pa res nima, ne? Vse res. Ja, dolgo se nismo slišali. Izpustili smo tisti ponedeljek oziroma torek po Milan San Remo. Ja, se ni čudno, če pa niso nam zmagali, ne, on teden. Čista bedarija, ne? Ja, to, če ne zmagujejo, nas nemamo, ne? ja, zdaj, za nazaj, mislim, da že vsi, ki tole poslušate, veste, kdo je zmagal, kako se je vse skupaj razvilo, tako da nekih posebnih minut dirki Milan San Remo ne bomo namenjali. Lahko samo rečemo, da Tadeju ponovno ni uspelo tisto, kar si je že lani zadal. Ne? Mislim, se mi zdi, da mu je lani bolj uspelo razbiti dirko kot letos, no? Če namenimo 30 sekund kratkemu orisu. Ja, letos se je torej odločil za obratno taktiko kot lani, ko je napadal večkrat, letos je stavil na en napad, pa ni šlo. To me sploh ne preseneča, ker na takem klancu je pa res težko uiti. Je pa dejstvo, da se pač, pa se prvič zdaj srečal takrat z Van Aertom in Vanderpoolom in vsemi temi hudimi liki in še na terenu, ki mu ne ustreza, ki v bistvu bolj njemu ustreza, tako da nekega velikega razočaranja z moje strani ni. To bo pač res težko zmagalo, no. Mislim, da nam je to vsem jasno, ampak prav, da bo še poskušal, ne? Ja, zdaj je presenetljivo dobro se je držal Filippo Ganna, ki ga komaj čakam čez koliko? Dobrih 14 dni. A bo štartor obe, ali ne bo štartor? Ja, ne vem, najbrž bo, ne. Se je želani napovedoval, da ne bi to... Ja. Da gre na zmago. Treniral je na velodromu, to se mi je zdelo smešno, kjer je imitiral te časov eforte, ki jih imaš na Paris-Roubaixu po času, a ne, meni okay. Zdaj sicer, no, koliko ima to zveze v resnici potem s tem, da te še trese po kockah, ampak, ja. Ja, mislim, da bom imel predvsem probleme prej do velodroma. Večje kot pa potem na samem velodromu, čeprav tudi je predvsem vprašanje, v kakej družbi, če pride v družbi do samega velodroma. Ja, no, kakorkoli. 30 sekund je mem. Ja, ok. Ja. Zmanjkalo je časa, ja. Matej. Lej. Ajde, gremo naprej, piči. ja, ok. Potem začela se je takrat dirka po Kataloniji. Ja, v prvi etapi je majco obleko Primož in tako je ostalo vse do konca. Kaj še mi za dodati? Ne bomo šli etapo po etapo lahko. Ja, spremljali smo izenačeno dirko, pa hkrati zelo neizenačeno, ker sta v bistvu na, rečemo temu, kratki dirki ali pa na enotedenski dirki, ki ni imela tako veliko število vzponov, Remko in pa Primož dala, mislim, da več kot 2 minute. Vsem ostalim, Joao Almeida na tretje mesto je zaostal več kot 2 minuti, kar se mi zdi kar velik. Če še pogledamo malo nazaj, na terenu je Almeida zaostal manj kot pol minute za Primožem. Res je drugačna dirka, Primož direktno iz priprav, ni niti planiral to dirko. Katalonija je bila na njegovem spisku že pred sezonom. Ampak vseeno se mi zdi, da tukaj sta pa res oba dva nadila kar precejšno razliko. Pa če še vemo, da v predzadnji etapi niti nista šla do konca, takrat, ko bi recimo skupaj složno lahko povečevala razliko, se je Primož odločil, da ne bo sodeloval logično in takrat sta potem počakala tudi grupo, da jo je ujela nazaj. Tako da v bistvu razlika bi lahko bila še večja. Tako da, ja, odločale so bonifikacije, odločali so potem tist dva vzpona,
najprej na Lamolino in pa potem, oziroma najprej na Valterja na Lamolino. Kjer pa ja, smo videli v bistvu prvi vzpon, presenetljivo mogoče sprint Ciccone, potem pa dva sprinta, kjer sta prevladovala Primož in pa najprej Remko, potem pa Primož. Zdaj vprašanje, če lahko povlečemo kakve vzporednice proti Maju, proti Giro, ampak mislim, da bo tudi na Giro podobna slika, da se bo stal na dva. Nekako borila vsi ostali, vsaj zaenkrat, ko pogledamo nekoliko startno listo, mislim, da vsaj zaenkrat, vemo, da nismo še tam, ampak niso v takšni formi, da bi ima lahko parirali. Ja, Roglič je tukaj dejansko imel pač resno konkurenco, ne, v Evenepoelu. Najbrž se je mogel dosti bolj potruditi. Verjetno je tudi bil že v mečkan boljši formi kot na prvi dirki sezone po res zelo dolgem počitku. Kaj ne rečem, no, mene po svoje na nek način ta dirka skoraj dolgočasla, ne vem zakaj, ampak Roglič se mi zdi, da ni toliko zelo boljši od Evenepoela, ne. Manj zaletal. Predvsem je manj zaletal, to je jasno, ne. Evenepoel je čist ves čas šel na moč. Meni sploh ni jasno, kako mislil, da bo lahko potresil kolesarja, kot je Roglič na moč, potem ko na klancu diktira tempo in mislim, ne vem, kaj mislil. To lahko on dela mogoče, ne vem, Almeidi ali pa, ne vem, tem kolesarjem, ki niso v tej čist. Sorry, klede, zdaj me je malo zmedel, ker ne vem, koliko sem škoda naredil. Nič, nič, ker sem neke kable zapel. Glede na zvok, zelo malo. Kje sem ustal? Kako lahko ja, misli, ja, ja. Da, ja. Na tak način lahko potrese kolesare, mislim, grdo se sliši drugega ranga, ampak ne more na tak način potresti Rogliča, Pogačarja, zaradi mene, ne vem, kakšnega Bernala, če bi bil v res dobri formi. Pač na tak način ne bo šlo, ne. Bojim se, da bo moral biti dosti bolj pameten, če hoče potem na Giro dejansko kaj nares, ne, da bi moral se zanašati na to, da bo imel Roglič kdaj slab dan. Ne. Ja, predvsem, mislim... Pa da ga on ne bo imel. Da ga Remko ne bo imel. Ja, pa da ga Remko ne... Ja, ja. Zdaj, mislim, seveda super se je iztekla dirka, logično. Ampak ja, tako kot si rekel, ne, mogoče je preveč tudi njihova ekipna taktika bila, kakšna je slovenska beseda za očitna. Ne, pač, mislim, tako kot si rekel, če misliš Primoža recimo na klancu potrest, ne, ne smeš tega očitno narediti, ne, ga moraš, ne vem, za taktiko presenetiti v nekem trenutku. Ne? Zdaj, če gremo samo na zadnjo etapo. Narediti bomo što, kar je delala Jumbo Visma Pogačarju. Recimo. Ko smo bili vsi šokirani, najbolj pa najbrž Pogačar, ko se vede v trenutku zavedu, oje, benti, tole ne, ker je recimo, če gremo samo na zadnjo etapo, na sedmo etapo, pač na najstrmejšem delu boš napadl. To je to. Super. Sej ne rečem, da je imel v zadnji etapi toliko oh in sploh drugih priložnosti, ne? Ampak pač, mislim, ja. Ne? Ne si... Kje druge pa ne napade, kot na najstrmejšem delu. Se bi bilo isto, a ne? Ja, če bi uporabil taktiko iz Liježa, ne, kjer bi napadl tik pred spustom, čeprav res je pa, da se potem spušča veliko slabše kot Primož, tak da, ne, se... mislim, veliko slabše. Slabše takrat, pač. Takrat je bil v drugi družbi, takrat je bila situacija nekoliko dogajša, od bolj daleč je bila in tu je bil prvi favorit poleg Primoža, se pravi, na njega se je pazil. Ni imel tega elementa presenečenja, ok, razumem, tudi na Liježu, ni več presenečenja Remkov napad 50 plus kilometrov do cilja, ampak na te dirki je bila za moje pojme edina opcija, močna ekipa, oster tempo, čim dlje časa, ker ekipa Jumbo Visma je razpadla. Ko jesensko list je pravzaprav razen Sepa Kusa, Primož ni imel na začetku nobenega od treh omenjenih klancev, ki smo jih danes omenili, nikogar več. Nekje v zadnji v grupi je še mogoče na samem začetku klanca, kdo od kolesarjev bil, ampak to je bila edina taktika. Se pravi, čim močnejši tempo, ki ga na koncu nadgradi še Remko z skokom, ampak ja, klanci niso bili dovolj zahtevni, niso bili dovolj dolgi. Ne vem, to je za moje pojme bila edina taktika, ki bi lahko uspevala. K
ker nimajo pa kolesarja, recimo, če pogledamo pomeno si primerjavo z Turom in Jumbo Vismo proti Tadeju Pogačarju, ne vem, kdo od teh kolesarjev. Ja, nimajo super domestikov, ki bi dejansko, ja. Ki bi se jih Roglič moral biti in potem skakati za vsakim. Ne? Oziroma imajo super domestike, nimajo pa recimo dveh kapetanov, ne? Ker vemo, da tudi če bi na Tour de France skočil Sepp Kuss ali pa če bi skočil Bauman, verjetno ne bi Pogačar niti reagiral. Videli smo, ko je tam Kuss pokrivil Chavesa, ni bilo niti razmišljanja o tem, da gre kdo za njim. Ne? Mislim se, ja, pač... ja, vej, izvoli. Ko govoriš o super pomočnike, kdo pa je super pomočnik? Ja, ne. Osta Masnada. Ja, Mikel Landa je večkrat, zdaj sem sicer preskočil te super domestike, ampak Mikel Landa je kar nekako optimist. Si želel si je, ne? Mislim, ampak to, želja ni vedno dovolj. To, kar smo videli pa pri Bahrajnu, je pa za moje pojme res do UAE, še pridemo torej. Kaj zdaj, en govori o Bahrajnu, drug o UAE. Ja, ne pravim, vse do UAE, pa potem še pridemo. Ja. Ne? Ja. Tako, to sem mislil. Ja, ampak, ja. Ampak recimo v prvi etapi je bilo to verjetno, ko je, mislim, da je bila, ko je Bahrajn tako od začetka navijal, začetku klanca. Wout Poels je pravo tako dobro delo, da se je, mislim, celo za par metrov odpeljal v grupi. Potem pa nekako že komentatorja sta omenjala, pa ves čas sem razmišljal samo o tem, da za koga. Nekako zdel se mi je, da v tej grupi sta Remko in Primož tako močno, da Lande enostavno ne bo. Landa je sicer potem napadel, ampak takrat nisem popolnoma razumel res te taktike Bahrajna. Aha, misliš druga etapa na Valter? Druga etapa, na Valter. Okay, ja. Tam je bilo res, začeli so s takim tempom, da so odpadali kolesari en za drugim. In ja, to niso kolesari. Ne vem kakšnega ranga, ampak vseeno je bila, tempo je bil dober, selekcija je bila očitna, ampak glede zakaj? Na to, da je Landa potem zaključil na katerem četrtem mestu, ne? Z 11 sekundami za ostanka. Ja, prvi med tistimi. Pač ja, mislim... Ampak nakazovalo se je, kot da bo res ognjemet, ne? Kot da res smo to Landa... Smo to že navajeni. Verjetno res, ja. Ja, se kaj boš pa drugega naredil, ne? Mene je ta optimizem pač všeč. Jaz mislim, da tako, kot je nam bilo vsem jasno, bilo tudi v grupi vsem jasno, mogoče še bolj, da sta pa Čevenepul in Roglič premočna za vse in potem drugega kot nekaj obupani po izkusi, ne? Kamikaze praktično, ne? Kaj se Japonci delali, tam na tihem oceanu, pač izvajali so kamikaze v golem obupu. Ne? In gledaj se mi zdi, da je bilo podobno, lahko se ti pa izide, ne? Sej, lahko pa da bi imel en ali pa drug slab dan, pa bum, ne? Pa Landa je ziher en kolesar, ki ne more čakati na konc, ne? On na bonifikacijih verjetno ne bo dobil nobene dirke. Če smo pa pri bonifikacijah, vesel sem, da si to omenil. Bonifikacije so uvedli, bonifikacijske sekunde, zato, da bi dirko bolj popestrila, ne? Zdaj imam pa občutek že nekaj časa, da se dogaja obratno. Da ravno zaradi bonifikacij vsi čakajo, mislim, vsaj Roglič bo vedno mirno čakal na zaključek. Pogačar tako isto, ker ve, da boste odšprintali. Ne? In se niti ne trusta prej napadati. Ne? Napadajo jo recimo drugi, ker se jo bojijo, ampak ona dva lepo čakata. In zdaj sem že dobil občutek, da bo mogoče boljš, če teh bonifikacij sploh ne bi bilo. Ne? Se mogoče bo Francozi ukinili. Ne vem, kaj se bo, kako bi bilo, to pa nisem pogledal. Ne, mislim, da je bila razlika vse en večer. Če pogledaš na samih dveh usponjih, Remko je dobil 2 sekunde, Primož je dobil 6. Mislim, da bi vse en ta razlika bila. Mislim, da sta na koncu... Mislim, da zdaj na celo dirko. Na celo dirko, ja, govorim. Aha. Mislim, da bi par sekund po izračunih vse en mogo biti Primož. No. Ampak nisem šel sicer preverjati, ampak vem, da... Primož je nabral 43 bonifikacijskih, Remko pa 41. Ja, se pravim. Ja, se to so številke, ampak drugo pa je, kako bi se dinamika derke spremenila. O tem absolutno, govorim, ne? Ja. Dinamika derke je bila potem mogoče dost drugačna, ker Roglič ne bi mogel računati na to, da ok, jaz tičim Evenepoelu na kolesu, ga odšprintam in pridobim tiste 2 sekunde. Ja. V najslabšem primeru, če on... Ali pa, če bi bonifikacije naredili v zadnji etapi na vrhu vsakega vzpona. Vsakega.
Ja, kriterij, bil kriterij bil tisto, ja. Pa bi bil, ja. Tisto bi pa bilo razmontirano. Ne, pa bil pa dizaster. Ne. In še nekaj se ti pa potem po svoje zgodi, ne, da ubijaš vsako upanje ubežnikov. Absolutno. Ker bojo na koncu naredili vse za to določene ekipe, da pripeljajo do cilja svojega kapetana, ki bo tam potem pobral bonifikacijske sekunde. In kaj, klele niso imeli ubežniki nobene šanse, kaj, tudi v eni etapi niso zmagali in to kar tako malo. No. Ja, ampak tudi to, kar se menil po teh dirke, sploh na taki kratki dirki, brez tako, recimo temo, zahtevnih etap, govorimo zdaj o čistih gorskih, je zelo, zelo pomembna prva etapa. Ker Primož je tam dobil majico in dobil odločilno prednost. Prišel je v položaj, kjer je lahko bil defenziven. Obratna situacija popolnoma drugačne spremljamo. Remko je sam rekel, ok, izgovor, ne izgovor, lažje je dirko brand, ko pa napadati, se strinjam popolnoma in če spet malenko spogledamo proti Maju, proti dirke po Italiji, prva etapa je kronometer. Ta etapa bo lahko celo bolj pomembna, kot si mislimo. Ker do, mislim, da tam nekje do zadnjega tedna je par razgibanih etap, ni pa toliko težkih. Predvsem v zadnjem tednu se bo Giro odločil, se bo Giro lomil in... No, sploh pomembno zaradi tega, ker ne vemo, kaj se zgodi, če oba dirkata na kronometru, ne? A vemo, kaj se zgodi, ne, ne? Kako? To hoče povedati, da še nikoli nista skupaj dirkala. Ja, mislim, letos še nista na kronometru dirkala skupaj, ne vemo, ne, lahko pa, da mu bo tam Evenepoel naložil. Ja, možno je. Neko prednost, ki jo bo težko nadoknadil na koncu Roglič, ne? Sprav na vseh kronometrih, ki se, lej, ne vem, špekuliram, pojmo nimam, ampak dinamika bo čist drugačna. Ne? Ja, se pravim, ampak to je res zanimiv, ne vem, če se... Dobro, res je, da je prvi kronometer manj kot 20 kilometrov, ne? Ja, pa zadnji kilometer, kronometer, to sploh kronometer ni. No, prošanje, se pogovarjamo, 10 sekund je dost, da lahko nekomu visi na zadnjem kolesu, drugi pa obupano napada in sploh ne ve, kako bi se znebil. Veš, lobilo je glih obratno in bi, ne vem, se Rogliču zgodil enak in bi mu preostal bi mu samo neumni napadi, tako kot so Evenepoelu, on bi se mu pozadej smejal Roglič bi izgubljal živce, ne, potencialno. Najverjetne ne bi videli. Najverjetne ne, ampak... Ne bi bilo popolnoma isto. Rogliča še nismo videli nared na kolesu, kot je to počel Remko in za Remka sploh bodmo realni, nismo bili ti presenečeni. To je res, ampak eno je, da pokažeš, da živce zgubljaš, drugo pa je, da ne, pa si v prse... Pa, ja. Ne. No, to pa ja, kaj bi si boš, pa mislil? Da pokažeš nervoza, ne, včasih. Ja, zagotovo v glavi bi si zagotovo mislil popolnoma enako kot Remko, ampak ja, to je dirkanje, to je ta taktika. In sicer sem mnenja, da na Giro te bonifikacije potem na dolge dirki pa na vseh teh sponjih pridejo manj do izraza. Potem je tudi tu, kdo nosi majico, katera ekipa bo mogla več delati. Vsa ta dinamika se bo na trotedinski dirki po moje drugače spremenila, ne? Ker moramo vedeti, da ok, recimo, da dobi neko prednost, drugi dan lahko bek zmaga z 2 minuti prednosti, majica gre, smo na ničli in tako dalje. Tako da, na trotedinski dirki vseen te bonifikacije, vsaj za moje pojme, mogoče nas bo letos presenetil, pa bo na koncu sekunde razlike in bo bonifikacija odločila samo dirko, ampak sploh, ko pogledamo proti zaključnemu kronometru, sem mnenja, da ne bomo govorili o sekundah. No. Ampak, mislim, tam ti tudi bonifikacijske sekunde ne bodo pomagale. Zato pravim, da ne bomo govorili na koncu dirke, ne bomo govorili o sekundah, pa naj nas pač kolesari demantirajo. Ne. Psi lajajo, karavana gre dalje. Ne. Dobesedno. ja, če smo zdaj pri nervoznem Remku, jaz sem takoj potem na Twitterju zasledil spet jezne komentarje, zato pa nam ni všeč, ker se razburja. Spet bom rekel, meni je všeč ravno zato, da pokaže svoj karakter. In ne vem, mislim, da se te komentatorji mogoče ne zavedajo, kako zelo nadležno je, če ti nekdo visi na zadnjem kolesu in ne zamena in koles. Ne, pač. To ti gre na živce na nedeljski vožnji, ne na neki resni dirki. Ja, mislim, da na dirki še bolj, ne. Kle gredim za to, da bi pač, in mislim, da je Remko je razumel, ne, da, zakaj mu Roglič ne mena. Tudi ne vem, a je res toliko živce zgubljal ali je samo pač
pritiskal na njega. Pač to je ena oblika pritiska, da se dereš na človeka, pa mu težiš naj zamena, mogoče pa bo ne, ko bo popustil. Mislim, da se to ves čas dogaja v grupi. Ne. Do oskrat v kakšnem begu se tam začnejo med seboj ribati. Čeprav točno vejo, kako karte stojijo, ampak pritiskaš človeka, pač mečkan, tako ka ne vem, na waterpolu se pa ščipajo za jajca, ne, pa je nabiš to še dosti neprijetno. Ne, ne ok, se je mogoče zadnja etapa, situacija bila popolnoma drugačna, ampak koncu Primož je šel naprej, je pomagal, sta potem skupaj samo da se odpeljala in mogoče, če pa to... Dobro, sam tisto je bilo 90-10 v zadnji etapi, procentualno razdeljenega. Ampak saj malo mu je pokazal, da ga je pomiril, ja. Zato, ja, da ne bi, ja. Ne vem, se pobila na koncu na džiru, ne vem, kaj bi se zgodilo. Ne. Pa na džiru bo to tok daljša dirka in če bo, nemko recimo, da tok dlje vršil pritisk, podzavestno, mogoče res, tudi do kolesarja pride, mogoče pa res, tudi jaz ne maram, če bi kdo meni to naredil. Ne. In ja, to so psihološke igre. Ne vem, aj verjem, ko razmišlja o tem, to se zdaj mi pogovarjamo, množne so špekulacije, ja, ne, lahko je bil samo pač jezen, razburjen, mlad, ampak ja, dejstvo je, da že takoj po sami dirki v intervjuju je bil povsem strezno glavo, priznal, da je to povsem normalno, da ni jezen, da ni ničesar in da pač to je dirkanje, ponovno se spominjamo besed, da si srad šport in to je to, ne. Ja, a gremo še na tisto praznovanje zmage oziroma šprinta. Pa, kakšno je vajno mnenje? Ne vem, če ima spoh smisel zadnjo etapo. Pa Roglič je rekel, se kao zelo slabo je odigral kot da dejansko šprinta. Ne, tako ne bilo, mislim, da namenoma zaigral na ta način ta šprint, potem pa je pač nehal poganjati in lej. Pa ne vem, če ima spoksa. Ja, kaj ćemo zdaj gledati? Pač prepustimo je zmago najbrž spet za to, da ne bi bil mali mal preveč sitan. A veš, ker takrat, ko mu pa, kjera je bila to etapa, ne vem, predprejšnja, kjera. Ja, ko mu ni menil, ko ga je prvič raztogotil, a ne, aha. Remka. Takrat pa je po šprintu, ne, se to je najhuj, ne, da pa na konc, da kdo, ki ti namena, te pa še od šprinta, mislim, v bobi ga, ne, v resnici, ne. In kaj je bilo dejansko, mislim, za res nor spektakl bi bilo bolje, da bi ga Pogačar od šprinta, jaz bi počel od smeha. Roglič, pardon. Jaz bi počel od smeha, ne. In Remko bi se razpočel od besa, ne, ampak ja, ne, mislim, da je bolj pametno, da mu je pusto, no. Ja, omeniti je še treba tistega, ki mu je tudi šlo zelo dobro šprintanje od nog, Caden Groves, ki bo tudi na Giro zastopal barve Alpecin de Koenig. Ja, on bi v bistvu lahko v prvi etapi spremenil popolnoma dogajanje. On je, če se spomnimo, je padel. On je padel 4 km do cilja in v prvi etapi ja, no, ga ni bilo. Tudi v tisti etapi je kaj, sploh ni na svojem kolesu. Kolo je menil in ni šprintal na svojem kolesu. Ne, ja, še 3 km do konca je lovil grupo. Ne. Se pravi, pač govorimo o teh sami dinamike dirke. Ja, najmanjša stvar. Najmanjša stvar lahko spremeni potek in zato bo še toliko bolj tudi na Giro pomembna. Fokus od prvega dneva, to skozi ponavljamo, to skozi vsi ponavljajo. In ja, to je kar... Mogoče, če smo že pri fokusu, prej sem pozabil moment, ti si rekel, da je na preveč očitnih delih Remko napadal, ne? Uh-huh. Ampak obenem je pa napadal dost pozan in še vedno, če se postaviš Rogličevo kožo, ki mora pač ne glede na to, da je očitno, ki je bo on skočil, mora biti ves čas ekstremno pozoren. Ne vem, če se ljudje zavedajo, koliko težko je biti tako skoncentriran. Nisem mogel tam, on dejansko se ni mogel zanašati na ekipo. On je moral tičati na koleso od Evene Pula, če bi bil vmes. Kaj je bilo na Molino, ali kaj je bilo tisto, ko je zapiral, koliko časa je zapiral tisti napad? Ja, ne, tisti bilo, ja, ne vem, mogoče se nam še malo bolj vlekal. Na Valter je bil površ, prvi. Ni bil prvi spon, ali ne? Ne, mislim, ne. Da je bil na La Molino, ko je potem Remko zmagal, ne? Ja, to je bilo, mislim, da držijo. Tam, ja. Ja, no, mislim, moral je tam biti njemu na kolesu in že to je težko skozi biti na njemu
To je bil no, hud pritisk, se mi zdi, hujši, kot zgleda mogoče po televiziji. Lih ta koncentracija, ves čas moraš paziti, kaj bo naredil. In pri Remku ne veš, lahko bi pa skočil 60 km prej, pa se obudi. Ja, smešen se sliši, mogoče se resice res, ne, da spremljati treba samo enega kolesarja. Ne mrz dobo rekel, ja, kaj pa je bilo Roglič, osedel se je na Remkotovo kolo in to je bilo to. Ampak, no, vsaj to, da je bil sam eden. No. Se to pravim, ne? Ampak še vedno to ni, samo usedeš se na kolo in čakaš. Pač moraš biti pripravljen na ovinku, ovinku moramo se ne vedeti, raztegne se lahko takoj 2-3 metre, kar je dost. Remko je enkrat celo zamenil popolnoma stran cestišča, sam zato, da je dobil par metrov prostora. To so stvari, na katere moraš pač gledati. In omenil si to, ja, pač na drugih dirkah imaš pomočnika, da mogoče prvi poskuša zapreti, pa potem samo ti pofilaš lukno, če je treba, Primož je mogel tu to delati sam. In, ja, verjetno bolj stresno, kot pa si marsikdo lahko to predstavlja. Ja, in eni, ki so bili fejst nepredvidljivi pri svojem dirkanju, so bili fante iz ekipe UAE. Zdaj ne mislim v slabem smislu, ampak mogoče še posreči, da je Adam Yates v prvi etapi padel pa faso nekaj časa, ker potem bi gledali troboj med njimi, ja. Ah, pa on se mi zdi, da je vse en malo pametnejši. Maliko zgleda, ne? Mislim, Soler, že vemo iz zgodovine, da ni kolesar, ki bi... Zgodovina, okay. Veš, kaj vemo, Zalmedo. Ne? Iz zgodovine vemo, da med Španci pa Portugalci bila vedno neka težava, ne? Dobro, Portugalci se tudi z Belgici krega, tako da... Ja, ampak Španci pa Portugalci imajo kar dolgo zgodovino, ne? Bog pomaga, ne? Ampak tudi Almeida pa pač Soler sta res dva primera kolesarjev, ko vedno, ko bomo govorilo dveh kapetanih, ki ne najdete skupnega jezika, čeprav ga govorita skoraj da enakega. Ne, se sploh zastopijo Portugalci pa Španci med sabo. Ne. Jaz bi rekel, da... Nisem prepričan. Lajično bi rekel, da se. Lajično, ja. No, ampak sploh nima veze. Predvsem je to, da stvar, da sta tipa kolesarjev, ko smo že govorili, Solerja so že z avta klicali, pridi nazaj, ne smeš napadati. Almeida je z Remkom izvajal vse možne trike na cesti še v času pri Quickstepu in a smo pričakovali kaj drugega. Mene je bolj spet impresirala ta Almeidina požrtvovalnost, borba do konca, ko je že 15 let odpadil. Ja, tudi konc konca, da je lovil Solerja. Ja. Na koncu sta bila tretji in četrti, mislim, da Soler je končal na četrte mesto in ja, je to uspeh. Na trojtedinski dirki zagotovo bi bil. Dobili so ekipno, tudi verjetno na račun tega dvoboja, ampak joj. Ja, to pač, to dela, mogoče tudi eno stvar, da je bilo nekaj zanimivega v zadju, da ni bilo to vse samo bojorba za prvo in drugo mesto, ampak jo, tudi mislim, za tretjo. Bila bi odlična dirka, da je če unih dveh ne bi bilo, ne, se predstavljata, ne je bilo Venepula, pa Rogličan štartu, to bi pa bilo. Kaj se zgodi, ne. Ja, čak, seveda, pa potem še, bi bila dinamika čist drugačna, ampak recimo, da bi se ona dva lahko spopadla za zmago, ne. No, pa Ayuso še zraven. Ayuso še zraven, ja, potem, ni bilo, ne, ampak, potem ja. Pa bi to bil ognjemet med njimi, ja. Nekaj. Ker moramo vedeti, vseeno v ekipi UAE je situacija taka, da boji se za mesto drugega kapetana. Govorim zdaj v celi ekipi. Ne. Prvi veš, da ne moreš biti, se pravi, tur je za tebe že skoraj da odpisan. In imaš samo še, recimo, da eno do dve mesti za Giro ali Vuelto. In ja, tudi mogoče zato je več na kocki. Ne vem zdaj, a Soler dejansko je prepričan, da bi lahko na eni od trotedinskih dirk bil kapetan. To ne vemo. Po mojem, da doben ne ve, kaj je on prepričan. Tudi on ne ve. Ja, tudi ključno z njim samim. Ja. Ja, jaz sem pričakoval po drugi etapi, da bo mogoče Giulio Ciccone više končal na končni razvrstitvi. Grozen preseneto, ne? Mene je mogoče bolj preseneto pol, kot je odpadel res brutalno. No. Da je bil tam zrav, ne vem, se ma meni ona deluje kot nekdo za etapne dirke, ne? Bolj kot lovc na etapne zmage in tam mu je uspel, ampak še nikoli ni premagal dveh takih kolesarjev. Ne? In to zdaj lahko sprintu, debatiramo o tem, kako je šprintal levo, desno. Ne? Jaz mislim, da je pač šprintal tam na
Polletna po italijansko, pogled, pogled proti Remku, to je bil, ne, točno je vedel, kaj dela, po moje. Ne. Je točno je vedel, kaj dela, ne, obenem je bil po okvirih dovoljenega očitno, ja. Glede na to, da ga niso kaznovali. Ne. Tako da, daj. Kar ne moramo reči za dirko E3. Evo, dobra istočnica, ne. Ha, zdaj, na, očitno na, kršiš pravila UCI, pa vseeno nisi. Aha, na mazanje verige. In to upaš javno izpostaviti, da se igra s pravili. To je meni bolj bizarno. Čiš, skratka, da... smo na E3, so klasika. Ne? Ja, ja. Pa dajmo. Si še hotel kaj dodati, da ne bomo te prekinili? Ja, ne, jaz sem želel dodati, da je Jai Hindley končal na 8. mestu. Pa Cian Utebrugs, ki je lani zmagal dirko Utebrugs, ki je lani zmagal dirko po Avenirju. Ja. Michael Woods je presenetljivo visoko končal v generalni razvrstitvi, ampak ja, gremo na E3. Gremo na E3. Pa verjetno gremo malo bolj prej, kaj se dogaja, da bomo začeli par kilometrov do cilja, ne? Ja, sej kaj je tam, pri 85-90 lahko začnemo, ne? Takrat je začelo ja. Se bolj kot ne dogajati na cesti. Malenkost hitro mogoče, mene je presenetilo, da se že takrat toliko razvilo vse skupaj. Se govorimo zdaj v zadnjih parih letih v taki konkurenci, kot je bila tu, da se res dirka že pravzaprav. Če ne čisto do štarta, pa potem od teh znanih, ta najbolj odmevnih samih odsekov in tudi tu ni bilo zdaj nekaj veliko drugač. Je pa tukaj bilo še bolj to, da so bili jasno, pač potem kar kmalo spredijo tisti največji patroni, če rečemo. In ja, to je ena taka dirka, ko ponavad vedno pričakujemo, recimo, da sprint vse en malo večji. Tukaj pa sem bil jaz mogoče recimo vse en presenečen na koncu nad razrečenostjo. Tudi ne samo prve skupine, ampak tudi potem vseh naprej. Ja, no je, meni se zdi kar dobra taktika, da po možnosti razbijaš dirko dosti zgodaj zato, da razbijaš premoč Jumbo Visme. Ampak je niso, ne? Ja, je niso, ampak poskusili pa so, ne? Oziroma, saj ošibili noge ali kakorkoli, pač v končni fazi tistem čistem zaključku Van Aert ni imel pomočnika, ne? Ja, dejansko ostal sam. To, da pa Vander Pool ali pa Pogačar napadata absolutno prezgodaj, pa mislim, da nas ne bi smeli presenetiti več. Ne bi slučajno. Ja, zdaj, to, kar se je izpostavil, mogoče je temu pridal še tisti padec Dylan Van Barleja. Mogoče, se pravim, spet smo pri čejih, ampak znalo bi biti, da bi on bil v tistem trenutku zraven. Vse v enem trenutku je izgledalo, da bi lahko napadel, ne vem koliko kilometrov je bilo to do konca, preden je pač šel po tleh, pa ni. Tam sem jaz pričakoval, da bo mogoče šel, ker je šel kar za nekaj časa na veter. Ampak ja, nikoli si nisem mislil, da bom to rekel, ampak Movistar je kar konkretna ekipa za klasike, ne? Ja, za razliko od Quickstepa. To so pa zaradi, ja, to bi bilo moja beseda, da se pa že res dolgo govorimo o tem, ampak kar pa se ponovno letos dogaja, 16. mesto najboljše njihov na tej dirki. Pa se lani so isto začeli, ne? Tudi, ja. Ne, se, to je pač ta, če kaj že rekel, Lefebvre je rekel, da je nič bila, pametne, da je bila najboljša, ne, zelo simpatična izjava, ja. Da je bila. Najboljša stvar tistega dne je njegov steak, ki si ga je začer promoščil. Aha, okej, okay, dobro. Ja. Mu absolutno verjamem, ne. No, recimo lani je tudi Kasper Asgren na 10. mestu zaključil E3, ne. Pa vse, bolj to je grozen, da ne to, da so na konc slabi rezultati, ampak da so popolnoma neopazni, da dirke nimajo pod nadzorom, da, ne vem, Movistar dirka boljši od njih na belgijskih klasikah. Ampak je že lani, no, nekako to opravičeval Lefebvre z dejstvom, da pač gradi ekipa tudi okrog Evenepoela in jaz mislim, da kle enostavno potem zmanjka denarja za top mojstre enodnevnih klasik, ne.
Pač, veliko denarja gre za Venepula, poceni nista niti Jakobsen in tata, drug šprinter Melje. In potem mečkan zmanjka ne, za ostale. Ala Filip, ala Filip. Ta gre sploh na živce Lefevrejo, ne, ker je tudi peklensko drag, pa nič od njega, ne, zdaj že nekaj časa. Tudi svetovni ni zdaj. Ja, še svetovni prvak ni več. Tukaj mislim, da je šel DNF. Tako da nekak se očitno preoblikuje, no. Quick step, bolj v ekipo za etapne dirke. Kar pa je mogoče malo problematično z tega vidika, da ima večino belgijskih sponzorjev in če celo pomlad v Belgiji nič ne naredijo, niso ravno zadovoljni, ne, te prodajalci, ja. Maziv, pa kva že Quick Step dela te talne obloge, ne. Ja. Ja, da ga bojo malo vprašali počas. Ga bojo z deskami, s plankami na tepli. Ja. Ja, zdaj, ko si Mazivo omenil. torej, vse smo že omenili, ampak ja, tisto mazanje verige, 22 km do cilja. Ne vem, je v pravilniku, ampak pismo. Tle več stvari, ne. Pismo. Prvič, da se vsi hvalijo z nekimi žalbami, ki jim ne more doživega ne kilometri, ne prah, ne voda. Potem pa Van Aert, ne vem, na dirki, koliko dolgi, 200 km, ne, zasliš neko škripanje in mu morajo nujno podmazati verigo. Mislim, ne me zezati. Ne. Vsi vemo, da ta maziva niso ne vem kako obstojna. Vse ne vem, kaj pa uporablja jumbovizma. Pa, pojma nimam. Boh ve kaj, ne. Boh si ga vedi. Niso plačali, ne bomo povedali. Kaj? Niso plačali, zato ne bomo povedali. Bi šel jaz svoj obratno. A ja, tako slabo maziva imate, da je treba mazati. Zakaj pa ni bilo treba, ne, Rogliču pa Van der Poelu, ne? Pa jih dajmo tako, ne, ja, kaznovati. Ja, ker ni deževalo. Ti imaš danes malo problem, ta Pogača Roglič dilemo. Kaj sem rekel? Ja, Roglič. Ma, sej, to je vse isto. Meni sta oba simpatična. Tu si se dobro rešil. Ja, se upravičujem. Malo sem utrujen. Ja, več dežja je bilo, ne, v Belgiji. Kot pa... Kaj? Kot pa... Ne, vse so bili na iste dirki. Pa zdaj pa že jaz. Zdaj si njega. Zdaj si ti njega smredo. Enak je dežval, ne. Ja, ne, jaz sem zdaj mislil, da ima Matej v mislih Rogliča pa Evenepoela, ne. Ne, ja, ja, jaz bi tudi, ne vem, zakaj ni noben se posmehnul temu. Zakaj ni noben mima naredil na ta računa, ne. Da pač nekdo ima slabše mozivo kot... Misli se, če bi dopisal kolesarstvo, je bila tudi kak šlank napisa, ne. To je tudi res, ne. Sam ti bi res to mogel, ne. Da, kaj napisati, da je občasno, kaj na papir, na internet. Na ja, mreži. Se pravi, no, da tistim, ki mogoče ne poznajo to kolesarstva, UCI ima neko specifično pravilo, ki prepoveduje mazanje koles iz avtomobila, medtem ko se kolesar premika. Torej, nič ne bi bilo narobe, če bi se Van Aert ustavil, pa bi mu mehanik podmazal verigo, s čemer bi najbrž seveda Van Aert zgubil to dirko. In to mirno naredijo pred kamerami. Menda to delajo vsi, ampak ne pred kamerami. No. Ja, tu so zdaj težko skrili, glede na to, da so oni trije bili spredaj. Ja, ne. Škoda, da niso to prej podmazali. Šokantno pa je, da pač ga UCI ne kaznuje. Ne, ampak... Za razliko od tiste punce, kva je Kristen Faulkner, ki je bila tretja na Strade Bianche in je uporabljala ta nek monitor, glukoze, ki meri ja. Porabo glukoze. Kva je sven kaj, na to ja. Se pa res ne spoznam. Pa so jo kaznovali kljub temu, da menda v resnici ni zbirala podatke, sicer ne vem, zakaj smela pol tisti nalepen gor. Njo so mirno diskvalificirali, Van Aerta pač ne. Ker so vedeli, kak shitstorm bi se zgodil, ne? Ampak, ja, shitstorm, mislim, ja, ne. Zgodil. Tle smo pa zdaj spet pri temu, da, ne vem, se ženska ja. Drugače obrodna. Zdaj pa tudi jaz že, kle, veš, že šel. Moč. Ne, okej, Van Aert je do te mere, da je zmago, ne? Da recimo, zmaga primer, s tretjim mestom ja. Ni popolnoma enako, ampak jaz sem izgam mnenja. Po sami dirki so upali pri Jumbo Visma javno izpostaviti, to vsi delajo. Pač igrali smo se spravili. Zanimivo, da so upali glede na to, da so ponavadi tako politično korektni. Ne? To je tudi res, ja. Pač to je mene bolj presenetilo. To je bilo posmahovanje UCI, češ se itak. Ne? No, ampak to ob enem pomeni, da zdaj lahko vsi mažajo. Ne?
Moje razmišljanje je bilo točno tako. Ja, zakaj ne bi naslednjič podmazval verige Vanderpoolu? Ja. Pa sej, mislim, in samo naj ga potem njega. Kak problem tem? Ne, jaz, mislim tak, da bi moglo biti pravilniku napisano, da se to ne sme. Ne, to je druga zgodba, ne, da ne vem, zakaj je bilo to prepovedan, razen mogoče zaradi varnosti, ker res gleda rahlo nevarno, ne, ko okay, nekdo visivan iz automobila. Ampak recimo, je pa dovoljeno je pa recimo, ne vem, z imbo s ključem zategovati pa karkoli. Ker to, to smo že videli. To je za moje pojme bolj nevarno. Ja. Mislim, pač zdaj, če se na te izvajanje takih svakojakih stvari iz avta gremo, ne, potem ne vem zdaj koliko, mesec, dva nazaj, ko so bile tiste prve dirke, nek pubec iz Total Energies, ki ga je avto potegnil, mislim, bila sta dva v begu, on je šel po bidon v avto, mislim, k avto, pa ga je pol, se mi zdi to bolj sporno, kot pa mazanje verige, to mislim. To pa ga so takrat niso diskvalificirali, ne, pa se je. Pa so ga posnel. Ja, seveda. Ja, on je bil tam, pa je videl. Ne, pač. Ne. Twitter je bil ponovno poln vsega, ja, tako kot zdaj. Bistvo, to je izpostavila Jumbo Visma, češ, da pač nismo nekoga šlepa z avtom, kar bi bilo veliko bolj sporno, ampak to je tako, da greš ukraditi banko, pa rečeš, se nisem njega ubil. Ni zdaj to neki izgovor, da je slabše zlo, ampak se pa strinjam z vama, da pač to je pravilo, ki jaz osebno za njega sploh nisem ne vedel, da obstaja. Nismo videli neke take sporne situacije in ja, ni nekega posebnega razloga, da bi ga ohranjali. Razen tega, da pač potem prihaja do teh zadev, o katerih potem govorimo popolnoma po nepotrebnem. Ko bi lahko govorili o pač dirkanju in drugih zadevah. Ne, zakaj pa če je zmagal na koncu, ne? Ker na koncu je pa Wout van Aert zmagal, ne? Ravno zato, ker imam boljš pomazano verigo. Ja, pač, lej, mislim, nobaj ne more reči, da ni pomagal. Zdaj je pomagal do te mere, da je zaradi tega zmagal zagotov. Mislim, ne moramo vedeti. Da je bolj mu teče to, da slišaš, da ti v resnici to vate pobera, da slišaš tisto verigo veliko bolj kot dejansko slabo podmazane veriga. Pa takrat so bili. Pričemer seveda, ne, otroci, verigo je treba mazati, a ne, da ne bo. Pa čistiti. Absolutno, ne. Takrat so v bistvu bili Kreni po moje, mažejo. Vsi trije so bili po moje veseli, da je to naredil, ker bodmo realni tudi, ne samo da tebi škripa kolo, tudi da nikomu škripa, ker je s tabo, ti gre na živce. In pač, mogoče s tobom pa vna dva rekla, daj podmaš. Ja, zato se ti vidi ven bunu. Super si ponovno narajmal temo, ne, zaradi tega, da lahko rečemo, da sedimo tu v velobaru, kamor lahko pripeljete svoje kolo, pa vam ga bo Mirsad poštimal, da na naslednjem maratonu, kakem kolesarskem, ne bo škripalo vse okrog vas. Ja, pa jaz sem ker to je res moteče. Pa jaz sem zadnji, ki lahko je te je kaj še govorim. Najbolj me razjezijo tisti z dragimi kolesi. Najnovejšo modo oblečeno, potem pa se zadaj pri menjalniku dogajajo čudne stvari. Ja, lej. Nekje treba šparati, ne? Nima mehanika, ki bi jim podmazval van iz avta, ne? Ali pa tudi doma v garaži. Ja. Ja, če gremo na tisti šprint, zdaj Tadej je tudi tu poskušal z zelo močnimi napadi, ni se jo mogel otresti, pa mislim, da tudi v enem trenutku mu je postalo jasno, da bo jo težko prešprintal. Sploh potem z tem, ko je koliko nazadnje je dober kilometer ali 1200 metrov pred ciljem napadu, se jo ni otresal, pa je pol v bistvu narekovajih naredil en taki lead out v šprint. Mislim, tle se njemu zgodil po mojem nekaj podobnega, kot se je dogajal Remku v Kataloniji. Pač jaz sem mislil, da boš rekel, ali pa enako, kot se zgodi ostalim kolesarjem, ko pridejo na vrh hriba z njim. Ne? Ja, no, ali pa tako. Ja. Ja, ali pa tako. Pač, to so derke, ki jih težko zmaguje in mislim, jaz zagotovno bom njega napovedal za derko po Flandriji, ne? Kljub temu, da si želim, da bi jo zmagal, ampak gledamo še vedno kolesarje, ki me pa to res top cilj v sezoni, med tem, ko je njemu še vedno tur in mogoče tudi vse na mečko drugačno način trenira kot tu na dva. Da ne govorimo o tem, da je že po postavi
tak, da ne bi glih stavil na njega milijona. Da bi ga ona dva lahko pojedla, ne? Za... Zajtrk. Skoraj. Ja. Ne vem, kako se... Že malo pretiravaš, no. Ja, no, ja. Pač, ja. Mislil sem, po... ja. Ja, ja. Kakorkoli. Sta ga pa pojedla v šprintu, ne? Ja, to pa, to pa. Ja, Vaut je kar, mislim, kar z, z veliko razliko zmagal, ne? Mislim, ni bilo tako na milimetre. Vendar pol je že pač par metrov pred ciljem uvidel, da iz današnje mohke ne bo kruha in enostavno spustil, zato nismo niti spremljali pač fotofiniša, česarkoli. Vaut je imel čas tudi proslaviti to zmago. Tako da ja, v bistvu to je pač. Je pa že odpadal, ne, na, na Paterberg, ali je potem na Quarmont. Ja, ne vem, spremljal sem samo zaključek, jaz, če po prvici ja. Povem. Tam je že odpadal, pa, pa jo je potem ulovil kasneje. Si je pa očitno zelo, zelo želel domov odnesti kopalniško pohištvo, ne. A je to samo on vedel, da... da ej, pojma nijo. Novo kopalnico. Na kjerem klancu je bilo to? Čist zadnjem, ne? Ja, čist, kaj je to? Tigenberg? Tannenberg, ja. Tannenberg, ja, ok, lahko to tako rečemo. Ja, očitno prvi čez dobi kopalnico, znuje meni se tudi zdelo smiselno, da on navija tempo že zaradi tega, da ne bi Pogačarju prišel na pamet spet še kakšen brutalen napad. Ampak če tudi bi mu, ne, če tudi bi tam Pogačar se odpelo, je. Kdo verjame, da ga ona dva ne bi ujela jaz mislim, na ravnini, da, da bi, ne vem, se začela gledati pa rekla, ne bom lovil, daj ti, to je, ti. To ne, je, ne, ne. To je možno, ampak ja, na, ta, na taki dirki jaz tudi mislim, da ne. Ja. Jaz mislim, da bi oba dva vedela, da pač, da, se, da se bosta med sabo pomerila v šprintu, to. Čeprav, ja. Ampak večkrat, večkrat, če govorimo tudi o tem, pa se pol zgodi točno to, da pač se gledajo in pogledajte si, konc kot so se jim Pitcocka. Pitcocka so imeli. Ja, same je bila drugačna situacija, bila je večja grupa, ja, ampak... bila sta dva, pa pol ne veš, kakšen je bil šprinter, kakšen ni bil, tist je bilo drugačno. To se strinjam. In ja, ponovno odlično, ne? Gledali so se pa na Gent Wevelgem. Ne? Ha, ja. Zgodilo se jim je ravno to. Mislim, ne vsi, ne? Dva ja. Se nista. Ja, dva se nista, dva sta kar dobro sodelovala. Jaz te dirke Gent Wevelgem pa pač ne razumem, no. Letošnje dirke, sploh ne razumem, kaj so delali. ja. Ta dirka je bila več bizarnih. To, da se na tlakovcih, na takem krajšem usponu, vsem odpele Van Aert, je čist razumljivo in že večkrat videno. Da ga pa drži Laport in da vseeno more nihče drug zraven, to pa lepo vas prosim. Ne. Zdaj najbrž so bili malo preslabo postavljeni in ko pride do razlike par dolžin kolesa, enostavno ne more zraven. Caleb Ewan je v bistvu skoraj uspela. Ne. Ja. Najbrž preveč zadej začel. Ampak ja, če si se slabo postavil na tem klancu, ker veš, da bo rastor, si se sam krila. Ne. Mislim, pa kasneje v dirki smo videli, da na enem drugem usponu je tudi Laport zaostal. Ja, po mojem, da je šel v tistem prvem, ker se odpela Van Aert tako od tak, filtra. Da... Verjetno je bilo vse en pač res, res izjemno tudi z Laportove strani, ampak ja, tudi jaz sem bil presenečen, da, da je v bistvu uspel. Potem pa ja, Uroš, ti si omenil to gledanje v zadnji, ampak ja, dva sta bila složna skupaj, ista ekipa, ona dva verjetno nista taktizirala niti malo. Ja, mečkan stane, zaradi tega, ker če ne bi Laport padel ja. Van Aertu, mislim, da je bilo nekaj taktik ja, okay. v sredi. do te mere, ja. Ampak, ampak ja, in videli smo pa na konc nekaj, kar smo leto že omenjali, da, da ne razumemo, ampak tokrat ni bilo takih stvari. Ne. Mislim, se sta Olaf Kooi pa, kaj je že bil, Nathan van Hooijdonk, kar dobro zadje tudi svoje delo upravljala. Ne? Ko so se ostali napadali, sta vse skupaj lepo zapirala vse. Mm-hmm. Tako da, mislim, dejansko so... To je res, ampak tega ja, enostavno ne smeš pustiti. Ja. Vsi so imeli, ne vem, cel kup ekip je imeli tam po dva, tri predstavnike in med seboj bi se morali zmeniti. Glej, vsak žrtvuje enega, pa že imaš neko normalno grupo, ki vsaj poskrbi, da ostane
zaostanek nekje pod kontrolo, ne pa ne vem, koliko so imela na koncu. V neki fazi so imela več kot 2 minuti. Ne? Ja, na koncu so imela minuto 56. Ja, no, mislim, mes pa več kot 2 in to... Mislim, ne vem, jaz sem dobil občutek, da jih je ta, to slabo vreme res totalno demotiviralo in da samo čakam, da bo vsega skupaj čim prej konc. Škoda, da nisem Mateja Mohoriča malo pobaral, kaj se tam dogajalo. On bi zihar znal izčrpno razložiti. Ja, mislim, v enem trenutku, ko so mogoče že začeli sodelovati, potem se Matej malenkost odpelal z nekim napol napadom, ne, na tistem spustu. Pol ga niso več tam spustili, pol sem pa pač nikak ja, on je sodeloval očitno torej v teh neumnostih. Ne? Spet si pa dobro napravljal, na koncu tudi odpeljal v živo mejo. Ne? Proti koncu je, dirke. Je bila tisto živa meja ja, na tistem krožnem prometu? Ja, mislim, proti na koncu je zdrsno, mislim, da. Pismo tisto izgledalo kot zid. Zid? Ja, ali ne? No, ne vem. Pač v krožišču me je zdrsnilo sprednje kolo. Očitno je malo se zakalkuliral. Ne? Kdo je bil pa pred njim takrat? Kdo je bil pred njim? Dobro vprašanje. Ampak zdaj gremo sicer malo nazaj, ampak nismo pa komentirali takratnega iz leta Tadeja Pogačarja, ko je šel v Vinku, mal na obisk. Ja, na Vaflje je šel. Kje? Na E3. A ja, vidiš. Te, ja, ja, v 90. Kaj je bil? Luža je bila v 90. Stopinskem v Vinku in tada je v bistvu dost ljudi je vzel lepo linijo, široko linijo, tada je prišel z nekoliko preveliko hitrostjo in ni upal napolno, vse po mojem, stop na bremze in je v bistvu zapeljal naravnost in potem lepo zvozil, ampak zapeljal se pa skoraj v dnevno sobo. Ja, skoraj je. Dobar. Strepe vafel pojeda. Tako. Ja, Matej pa v bistvu res, mislim, niti nič hujišga ni bilo, malo drgnine. In ja, v križišču je samo zdrsnil, se potem pobral in odpeljal naprej. In mu petič zaporedoma ni, zaradi tega ni uspelo. Mislim, prej bil 4x10, petič mu ni uspelo zaradi tega paca. Te rezultati njegovi so kar nori. Ne? Ja. Kurne Brusel, Kurne 3., Strada Bianca 6., Milano San Remo 8., E3, smo prej govorili, pa ga nismo nič omenili, 7. In tukaj bi bil, mislim, da tudi kar zlahko 10. Pa pač od takrat naprej ni več dirkov. Dolga dirka je to, ne, zagledam. Ja, 261 km. Tudi to ima nek vpliv. No. Zdaj, ko se čudimo, zakaj niso, ker niso nekaj resno dirkala. Ne. Dolga dirka, mraz, dež, po svoje razumem, da... Ja, preseneto je vseeno Sepp van Mark, ne? Jo. Mislim. Po moje, da tudi njega samega sebe. Se pred parimi leti vedno omenjal kot enega od glavnih favoritov za zmage. Pa je imel, UEFA, ne? On je imel običajno neko čudno smolo. Ne? Defekte, pa ne vem, niti sam ni padel, nekdo se je vanga za leto, kar naprej bilo nekaj. Zato jaz leto za Rube rečem tako Van der Horn. Ne, to ne samo zato, to bi rekel vsake primere verjetno. Ja, no. Ja, lej. Ja, zgodila se je tudi dirka Grand Prix Adria Mobil, torej velika nagrada Adrie Mobila. Ogledali smo si zgolj šprint, kljub temu, da so se lepo potrudili in uredili prenos na medmrežju. Multimedijski in si lahko portalu. To ogledate tudi na YouTube kanalu Kolesarska zveza Slovenije, tako kot vse ostale. Wow. Kaj pa dirko, na kateri si ti prisostvoval kot... kaj, organizator oziroma ne, nadzorni ne organizator, svet. Kot... Big boss. Sem koordinator pokala in tokrat sem bil v vlogi tehničnega delegata, kar taka zanimiva funkcija. Ja, ne, to pa bila prva dirka slovenskega pokala v olimpijskem krosu, oziroma v mountain bike krosu. V Vrtojbi je dirka UCI C1 kategorije. To je za svetovnim pokalom in horse class. Najvišji nivo dirkanja, v Sloveniji imamo 3 take dirke, konec maja še Kamnik in Kočevje. V Vrtojbi pa, ne vem, žal mediji to spregledajo, oziroma celo lahko rečem ignorirajo,
pa vsaj pri Coffee Ride ne bomo tako. Prišel je recimo drugi kolesar na UCI lestvici, Luca Beredot, lani zmagovalec dveh svetovnih pokalov, še na dirko Ledanijo recimo, on je tudi tam nekje blizu 30-terice, pa Luka obrat Daniele Beredot. In oni so v bistvu prizorili dirko, jaz sem to gledal na nivoju svetovnega pokala, no, so dirkali. In si tudi razdelili prva tri mesta, zmago je spet, torej na dirko Ledani, peta njegova zmaga v Vrtojbi. Tudi pri ženskah, na vse zadnje, dve nekdani zmagovalki skupnega seštevka svetovnega pokala, sicer že kar nekaj let nazaj, Jana Belomojna, pa naša Tanja Žakl, tokrat je zmagala Belomojna, Ukrajinka, ki sicer živi v Vrtojbi, zdaj že kar nekaj let. Druga torej Tanja in tretja Vita Maurin, ki je tudi letos dirka odlično in je zdaj že na robu 50-terice na UCI lestvici tudi. Zelo lepa dirka, z vremenom smo imeli nekaj sreče, tudi kar nekaj gledalcev, no, tako da... Še na kolosi uspel skočiti. Ja, zvečer sem pa uspel skočiti. Ko je bilo treba pospravljati, ne? Ko je bilo treba pospravljati, sem rekel, fantje, oprostite, a lahko jaz skočim malo na kolo za eno uro? Niso upal reči, ne. So rekli, lej, ja. Ja, lej. Ja, zdaj... Sem pa potem naslednjem dan ob zjutraj približno 100 kg težek šotor spravilo v klet skladišča, to je pa tista, to je pa tista stvar, ki je običajno ljudje ne vidijo. Ne? Ja, malenko smo mogoče preskočili veliko nagrade Adrije, torej zmagal je Tilen Fingst v tistem šprintu. Zdaj, ni imel ravno, mislim, prednost domačega terena. Ja, to je, to je bilo ja, tako govorilo. To je bilo omenjeno v prenosu. Niso dirkali v Gornjem Gradu, ki je zmuzeril. No. Ja, na drugem mestu je zaključil Filippo Fortin, na tretjem Luka Kolnagi, pa na četrtem Viktor Potočki iz Ljubljana Gusto Santik, tako da. Druga Fingstova zmaga, ne, letos. Ja, govorili smo o tem, da je pač ta prva zmaga bila zelo pomembna na istrski pomladi za njegovo nadaljevanje ne samo karijere, ampak zagotovo vsaj sezone in tu je zdaj takoj pokazal. Jaz sem si pogledal sprint in v bistvu ja, tam na Kandijski most tisti, ki so kdaj ne samo dirkali, ampak ali pa se pelali, vedo, da je lahko zelo osko, zelo hektično in tudi tu je prišla grupa z precej veliko hitrostjo in so bili zelo razpotegnjeni. Tilen je prišel na tretji poziciji do samega sprinta, potem pa false flat oziroma nekoliko na vzgor do samega glavnega trga in ja, ena lepa zmaga in zagotovo je bil vesel na domačih tleh vsaj svojega kluba. No. Sem vesel, da ni bilo tam na mostu kakšne nasrečane. Jaz tudi. Joj, to je zdaj tako zelo interna šala, ne? Zelo interna šala, tako da se drugi sem lahko... Samo štirje prisotni, ne? Samo drugi lahko samo si predstavljate. Je štirje, ja. Mislim, štirje prisotni takrat, ne danes, ne? Ja, to pa ja. Ja, danes pa mi trije. Še pa v novega mesta sicer, ampak o tem ne bi. Nima veze. Danes sicer nismo imeli posebnega javljanja strani Naceta, ampak fantje so dirkali tudi Gent Wevelgem za mlajše člane. Jaka Marolt je bil na 8. mestu, oziroma je zaključil na 8. mestu in pa Jacques Rejel na 18. Tako da, kar ok. Jacques med mladinci, ne? Ja. Mislim, oba dva sta med mladinci. Ja, pardon, ja. Napačno sem se izrazil. Ampak ja. Okay. Danes imamo očitno neke smo nevarni, drugi za drugi, ja. Tehnične težave s kabli. Dirk, cel kup dirk, no. Jutri že
uvod v Flandrijo, tvorstvom Vlaanderen, za vse tiste, ki boste poslušali. Torej danes. Ja. E, to je Dirka Pogačar. Ne, a, ne, je, ne dal lani, seznama, je dal iz seznama. Očitno lani dobil dovolj informacij na Dirki, da, ker je letos jo v štartu imel, potem pa je spremembo naredil. Mislim, da boš rekel, da jih je dobil dovolj po... Ne, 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 ne. Mislim, na začetku se mi je zdelo čudno, da, da so jo dali iz programa, ker so jo dali iz programa prejšnji teden, se mi zdi. Zdaj pa nekako mogoče vidim smisel v tem, čeprav si rekel, da ga ne vidiš kot glavnega akterja na Flandriji, da bi mu mogoče znalo to pomagati, da ne bo med tednom dirkal pri svežini. Kot on rabi svežino, gledaj. Ampak ja, v redu, gledaj. Ja, gledaj. Ne bi kaj preveč v tem debateral, ker ne vemo, kaj je v zadnji, kaj ne. Tako. Potem pa Flandrija, ne, to pa komaj čakam. A kaj sem jaz ugotovil, to bi pa rad povedal, ne. Pa daj. Pred Strade Bianche, ki je prvi monument, ne, v sezoni, jaz čist drugačen feeling dobim kot pri vseh drugih dirkah. Ne vem, že zjutraj, ko se zbudim, en tak feeling pričakovanja in to se mi recimo ne zgodi na Strade Bianche, ne. Strade Bianche ali Milano San Remo? Ne, zdaj govorimo o Milano San Remo. Kaj, sem spet napsus naredil. Monument pa Strade Bianche sem že jaz mogel malo ne, svojo. Ne, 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 pač ja, Milano San Remo, no, mislim, da je čist drug feeling kot za vse druge dirke. Tak, pričakovanje, nervozno, tako, v bistvu me ščemil trebuščko in še bolj me pa zdaj, še bolj me pa najbrž pred Flandrijo ščemil. Ali pa ko je na vrsti Rube. Ali pa Rube, ne, seveda. Ja, ja. Tista je tam lež, Boston lež, pa tale, kaj je na koncu, Lombardija, kot spomenika me dosti manj pritegnata. Medtem, ko moram reči, da Milano San Remo je zame, jaz jih težko rangiram, ampak je pa v tri, no, pred tistima dvema zagotov. Celo po eni strani mi je še bolj nor, kot obe tlakovanje na klasiki. Glih zaradi tega, ker je na koncu taka eksplozija. Ja, iz nič v... Iz v bam. V sto. Ja. A sta pripravila kakšno vprašanje? Ne. Jaz tudi ne. Jaz Martin pa vem, da je pripravil, ker si je tak... Ponosno si je vzel telefon v roke, pa tako da, izvoli. Ja, tudi moje vprašanje se v bistvu navezuje deloma na obe omenjeni dirki v zadnjih, rečemo temu, izdihljajih današnje epizode in sicer najprej dirko po flandrijskih polih, pa na koncu še dirko po Flandriji. Pa me zanima, če poznata kakšne sorodnike, ki so zmagali eno vsaj od teh dveh dirk. Najn. ne naše. Kdo bi vam recimo padel prvi na pamet, ko bi omenil sorodnik? Mislim, Zihar je, Vanderpool je zmagal Flandrijo, Zihar je njegov oček, da je zmagal Dvarsdorf Flandern, a je? Dvars ne, razmagal je pa Ronde. A ja, tudi Ronde zmagal. Andri, zmagal je tako, dirko po Franciji sta dobila sin in oče Vanderpool in sicer leta... Flandrije, ne Franciji. Flandrije, ja. Ja, danes okay. Ta teden premorano ni dobro del. Ja, in leta 86 je premagal Šona Kelja, Vanderpool pa zmagal, Matijo pa zmagal v letih 20 in pa 22. Niso pa to edini sorodniki, ki so zmagali in sicer obstajajo trije bratje, in sicer bratje Plankert, od katerih sta dva zmagala dirko po Flandriji, trije pa dirko Dwars van Flander. In sicer Willy je bil najstarejši, ki je bil rojen leta 44, zmagal leta 76, poleg tega dokaj uspešen, trikrat zmagal etapo na Giro, dvakrat na Touru in pa osvojil leta 66 tudi zeleno majico na Touru. Potem Walter je zmagal leta 77 in 84, poleg tega je dobil tudi dirko po Flandriji 76, Amstel Gold Race, Kurne in pa enkrat etapo na Touru. Še najuspešnejši pa je v bistvu bil njun brat Edi,
ki je bil rojen leta 1958, zmagal pa je 10 etap na Vuelti, 2 etapi na Touru, etapo na Giro, Flandrijo, Paris-Roubaix, dvakrat na etapo na Paris-Nici in tudi on je osvojil zeleno majico na Touru. Šel sem pogledati, da sta tudi sina od Edija in pa od Vilija dirkala in sicer en od njih je bil relativno uspešen, kajti dobil je tudi enkrat dirko Kurne, Brusel Kurne, medtem ko pa Francesco ni bil glih ravno uspešen. Tako da ja, ko sem pa preletel še listo zmagovalcev, sem pa v bistvu ugotovil tudi na primek Van Hooijdonk in sicer stric od Nathana, ki dirka za ekipo Jumbo Visme, je zmagal dvakrat na dirki po Flandriji, poleg tega jo svojil tudi Brabonsko puščico in to kar štirkrat, tako da imajo nekaj teh znanih staršev, stricev, v glavnem sorodnikov, kolesari, ki še danes dirkajo. Še kaj se meni zdi, da so te Belgici vsi nekako žlahti, ali? Ja, ne. Skor ko Slovenci. Jaz pa sem zdaj šel gledati rezultate Jumbo Visme v tej sezoni. Mater bojo šli vsem na živce, ne? Če bojo tak nadaljevali. Ja. Ja, daj. E3 Saxo, Omloop, Hent, to pomeni Leverhem. 19 zmag letos. Ja. Pa Jakobsen sploh še zmagovitni začel. Jakobsen? Na? Odkot pa Jakobsna zdaj? Kaj? A ja, sorry. Ne, to pa res. Lej, vidiš, tako je, če mi napustite spat. Mislim, Jakobsen je tudi že zmagal letos drugače. Ja, je, seveda je zmagal. Ne, da je v ekipi Jumbo Visme, ampak... Mislim, da je bila to odlična istočnica za konec te epizode. Res, ja. In... Dajmo zaključati. Prej ja. Se še kdaj osmešim. Se slišimo, vidimo, vse ostalo. Ciao, adio. Srečno. Adežujem.